tisti, ki res ne spremlja, to lahko vidi. Tisti, ki pa res mogoče samo na prvo žogo ocena. Ne. In v bistvu tudi zdaj, po tem šovu, oziroma že med samim šovom, jaz sem dobivala prav ogromno opravičil od ljudi. Tako res mi je bilo to, mislim, zelo lepo prebrati, a ne, in fascinantno po druge strani, da res so se mi tako pričali, joj, veš, oprosti, res sem imela slabo mnenje o tebi, če si me presenetila, tudi moški celo, a ne, tako res, tako kar malo sem se zamislila, tudi nad sabo v bistvu, kako naj res vidijo, po drugi strani sem bila pa tako res hvaležna za vsako tako sporočilo. Ja, res je bilo lepo slišati, tudi jaz sem dobil veliko pohval in tako, da in pač tudi nasplošno oba skupaj, da so prizemljena in vse in to, v bistvu res ti dober dene, ko slišiš vse te pohvale, ampak jaz mislim, da vsem pomembno je, da se tudi od tega odmakneva, ne, ker hiter bi ti recimo lahko zrasla krila, pa zdaj, da si ti neki od tega napajaš, od teh pozitivnih pohval, ker v tem svetu, na žalost, se hiter stvari obrnejo